Lepo pozdravljeni. To ne bo, taka monstruozno, tipično moje predavanje, večurno, kot so bili te nadrealisti ali pa kakšno drugo. To je res bolj ena taka rapsodija preliminari povezanim s tem uredniškim delom na, pravzaprav na dveh knjigah, ne samo na tej, poleg te izdaje zbrane poezije, ki naj bi šla naslednje leto pri Beletrini na zdravje, ki bo prinesla tudi poleg vseh objavljenih del z, mislim, objavljenih pesmi, do sedaj objavljenih pesmi z nekimi opombami, kjer bodo tudi variante navedene in pač tako naprej, bo pač tudi veliko materialov iz zapuščine, tudi določenih fragmentov in tako naprej. Tukaj v zvezi s tem se seveda zastavljajo vedno eni taki načelni problemi, ki so recimo med dve skrajni stališči ujeti, enega čudovito izrazi René Vivien, krasna pisateljica, pesnica, v svojem romanu prikazala se mi je ženska, nekje reče nekako to mrhovinarsko delo, ne vem, te posthumne objave, kako je to neka skrunitev grobov in tako naprej. Druga pozicija je, ne vem, Apollinerova, il faut tout publier, ne, vse je treba objaviti. Zdaj seveda, ko stvari enkrat so seveda v javni dostopnosti, so seveda te dileme potem drugačne, ker je bolj problem, kako bo to prezentirano, ko enkrat bo, tako da z tega stališča potem človek vzame nase tudi to problematično vlogo. Ta druga knjiga je pa še ena knjiga, ki bo pa išla v ediciji Marka Kapusa, Zapisi o nenasilju, to je ena knjiga, ki se že dolgo pripravlja, kjer bodo pa njegovi eseji zbrani. Tisti, ki niso bili objavljeni v knjigi Zapisi o umetnosti. In to je ena knjiga, ki ima pač eno posebno zgodovino. Najprej sem jaz nekako zavlačeval, zdaj zaročnik zavlačuje. Mislim, ampak bo, enkrat bo, sigurno bo šla v pravem trenutku ta knjiga. Potem sem razmišljal v publiki, koliko je treba tukaj predstavljati Jureta Detela. Mislim, da večinoma poznate ljudje, ki ste prišli, pač neke osnovne podatke, ni treba na tej podatkovni ravni o njem govoriti. Ja, jaz moram reči, da poezijo Detelovo z veliko intenzivnostjo ljubim že skoraj 20 let in se tudi pri učevanju njegovega dela pravzaprav en tak čas bolj ali manj intenzivno posvečam. Ampak ravno to mi ne olajšuje govorjenja v njem, še zlasti pa ne to delo za puščino, ker lahko rečem, da mi je Detela zdaj, ko sem šel precej natančno skozi vendarle celotno za puščino, veliko bolj neznan kot predtem. In to je seveda ravno čudovito pri velikih pesnikih in pesnicah, da bolj, ko ga proučujemo, jo proučujemo, ne postana bolj znana, ampak pravzaprav bolj neznana. In Srečko Kosovel je o tem čudovito napisal, jaz nočem, da strmi kdo v mojo dušo, vsem naj bom neznan. Ne? Tako da v bistvu na nek način to proučevanje za boščine jaz vidim celo v poglabljanju tega, ne v tem smislu neznani Detela, zdaj ga naredimo znan, ampak obratno, ne? Še poglobi se ta neznanost. In Jure Detela je sam napisal pesem, kjer govori o skrivnosti, ki jo bo nesel iz svojih nebes v svoj pekel. To je pesem, ki je vključena v njegovo zadnjo, posthumno objavljeno knjigo Tisoči krotkih oči, napisana je pa v 80-ih letih. V mojem peklu ni nobene skrivnosti, a v mojih nebesih vem za skrivnost od vseh ljudi poznano le meni. Ko bom umiral, jo hočem brez vsake izdajalske besede odnesti v pekel. Zdaj, naslov tega predavanja je delno provizoričen, pogojenje, kot je bilo že nakazano, z dejstvom, da je predavanje postavljeno v spremni kontekst, v spremni program razstave, ki ima v naslovi utopijo,
napisali so jo z veliko začetnico v programu, jaz sem to po telefonu sporočal, tako da lahko bi bila tudi z malo. Ampak enako upravičeno bi bilo pravzaprav lahko to predavanje postavljeno tudi v kontekst predavanja v triju, glede na tamkajšnji naslov Onkraj naše oble. Ne? Ker za Detela je bil onkraj konstitutivni pogoj vsakega tukaj, pri čemer pa zanj ta onkraj ni pomenil nečesa, ker bi bilo treba nujno iskati drugje. In glede na to, da sta na utri vključeni tudi dve sliki Sergeja Kapusa, ki je bil velik Detelov prijatelj in je tudi tukaj in se je posebej ravno temu posveča, bom vodoma pravzaprav citiral nekaj s tem v zvezi, ker je Detela v drugi polovici 80-ih let napisal ob njegovem slikarstvu, ko se je spraševal, zakaj Kapusovih zgodnih sliki 70-ih let ne more več videti tako, kot jih je videl pred 15 leti, in potem ugotavlja, da ni Kapusovo slikarstvo s prehodom od zgodne mitološkosti k brezkompromisni ikonoklastični analizi osnovnih danosti slikarske obrti, površine, barve, linije, risbe, robne risbe, formata, ničesar izgubilo v svoji sublimni ksenofiličnosti. To je en izraz, ki ga je Detela zelo rad uporabljal in ta izraz ksenofilija, kot ga je on uporabil, je sam razumel kot prevod Nietzscheve Fernstenliebe iz Zaratustre, ljubezen do najbolj oddaljenih. Le vera v privilegirane, posebej posvečene kraje, namenjene konfrontaciji s tujostjo, se je morda izgubila oziroma spremenila v legendo. Skratka, Detela poudarja, da se je s tujostjo mogoče soočiti v vsakem prostoru in ne samo, da se je mogoče, ampak se je nujno soočiti v vsakem prostoru, kar je lahko tudi zelo travmatično. Citiram, v vsakem prostoru se lahko srečamo s prizorom, v katerem se nam razodene tako šokantna tujost, kot pri psihedeličnem obisku iz vesolja. Čemu potovati k Kubrickovemu monolitu z Jupitra ali na Solaris? Niti na golovec ni več treba, dovolj je pogled na drevo, ki raste na dvorišču. A kdo lahko prenese takšno zavesto tujosti o nepojmljivosti in nedoumljivosti tuje prisotnosti? Ne? To vprašanje vzdržanja, kako nekaj prenesti, je ključno za Detela. In ta zavest je bistvena tudi, če hočemo misliti razmerje med Detelovo mislijo in utopijo. Zdaj ta termin utopija v zvezi s to besedo nastopa ogromno nesporazumov. Pa bodi si, da je afirmativno, bodi si, da je v negativni rabi mišljena. Recimo, ne vem, v najnovejšem času hecni očitki Rogovcem, da je njihova vizija utopična. Tukaj mi bi izredno všeč nedavni odgovor na te očitke, da je nasprotno Rog izrazito topičen, ne? Ker gre tukaj par excellence za neko konkretno mesto, za neki konkreten kraj, ki ga branijo. In Detela bi gotovo bil med temi, ki to branijo. O tem sem prepričan. Ampak zato, da postavljamo Detelovo misel v razmerje do utopije, nas vsekakor avtorizira sam on, ker eni od svojih beležnic je kot edino zase spremljivo koncepcijo ekologije eksplicitno označil utopično koncepcijo. Tukaj je spet treba na nekaj upozoriti. Ena hujših stvari, ki jih lahko naredimo nekemu pesniku, je trivializacija. In ena od zelo pogostih trivializacij v zvezi z Juretom Detelo je, da ko so ljudje soočeni z njegovo poezijo, njegovo mislijo, tako izkujejo kar praviloma ena take oznake kot eko pesnik, eko mislec in ne vem, eko ne vem kaj. In to jaz percipiram v glavnem, kot da bi se hotel nečesa razbremeniti, da se srečajo z neko neznosno intenzivnostjo, ki hoče nekaj sporočiti in jo popredalčkojo, aha, ekologija in se že ne tiče več kot zlo, je že nekaj, kar je varno spravljeno v neko določeno področje, s katerim se ukvarjajo neki ljudje, ki se pač ukvarjajo s tem področjem. Ne? Detela je vse stavil na to, da bi s svojim življenjem, s svojo mislijo, svojo poezijo prispeval k vzpostavitvi nekega zelo radikalno novega, drugačnega razmerja med ljudmi in drugimi bitji iz tujih svetov, kot je dejal, pri čemer so bila ta bitja iz tujih svetov zanj tudi živali, še posebej je bil koncentriran na
razmere med ljudmi in živali. To je bilo nekaj zanj centralnega, brezpogojnega. Ljudje pa potem to nekako komentirajo, aha, eko, pesnik in tako naprej. Ampak ravno, ko je Detela govori o ekologiji, jo je zelo redkimi izjemami zelo ostro kritiziral. Bolj kot ekolog je nastopal kot kritike ekologije. Recimo njegova zelo lepa pesem Krotke oči se, potem ko spregovori o Greenpeace-ovskih poskusih reševanja kitov, s temi poskusi se je izrazito identificiral, to je bil zanj en primer ekologija, ki jo je v pozitivnem smislu sprejemal, ravno zaradi te brezpogojnosti, iz katere nastopa. Ta pesem Krotke oči se konča tako, a ekologija ne ceni teh brezpogojnih vrednot, skrbijo korist od zelenja, ne bitja iz tujih svetov. Za Detelo je pa pomembna in realna, relevantna samo tista ekologija, ki se vzpostavlja ravno v razmerju do biti iz tujih svetov, ne? Kar jo že postavlja onkraj njenega običajno zarisanega pojma, ne? Ker pač ta ekologija kot okolje, kot hiša, v kateri živiš. Detela pa ravno sredi tega prostora to blazno tujost odkrije. In to on poveže z utopično dimenzijo v afirmativnem smislu. Citiram prej omenjeni zapis iz ene od njegovih beležnic, ki jo lahko datiramo v leto 1982. Utopija ne išče upravičila zase v obstoječih razmerjih. Zato se zaveda arbitrarnosti in odgovornosti, s katero producira znamenja. Edina možnost za ekologijo, da ni reakcionarna, je, da je utopična. Utopična ekologija ima možnost, da se pri produkciji znamen ne hrani na opravičevanih obstoječih razmerij in odnosov, niti na pojmu narave, ki realne odnose mnogokrat nasilne strne v celoto, ki le te opravičuje. Skratka, Detela je tukaj zelo radikalen, on že v samih pojmih, s katerimi navadno ekologija, ki se zauzema za neko izboljšanje odnosa do okolja, operira, v bistvu odkriva opravičevanje nekih zatiralskih odnosov. Ne? Detelov ključni poudarek v odnosu do česarkoli je pa nobenega opravičevanja. Nikjer ni nobene instance, ki bi sploh karkoli opravičevala. In to je v njegovi misli nekaj blazno osvobojajočega, obenem pa tisto, kar je mogoče najteže vzdržati, če zelo radikalno pomislimo. In šele tukaj se zares odpira dimenzija onkraj obstoječega. In ob tem si spet lahko, ker pač tukaj govorimo o utopiji, zastavimo neko načelno vprašanje o tem, kaj pojmovati kot utopično. Standardni učitek utopijam je prav to, da se utopije nekaj, kar izhaja iz neobstoječega in zato fantazirajo o nečem, kar je neuresničljivo. Tukaj bi spomnil na, seveda v enem čisto drugačnem kontekstu izrečen, na eno izredno lucidno Leninovo kritiko utopij, ki izhaja ravno iz nasprotnega stališča. Za načelna problematičnost utopij ni v tem, da so preveč ujete, da so zavezane neobstoječemu, ampak v tem, da so preveč ujete v obstoječe, da so pravzaprav praviloma neka afirmacija obstoječega, recimo enega idealnega sveta, ki ga je v enih obstoječih koordinatah si zamišljamo. Ne? Zato je recimo za najhujša utopija to, v čemer kapitalistična družba živi kot v nečem najbolj samoumevnem, liberalna utopija. Ne? Skratka, ta utopičnost, ki jo kritizira Lenin, je zamišljanje nekega idealnega sveta v obstoječih simbolnih koordinatah, brez pripravljenosti na to, da resnična sprememba pomeni tudi spremembo samih simbolnih koordinat, v katerih se sploh konstituira neka realnost. Če ne drugega, se utopije vedno znova, zelo pogosto, fiksirale nekaj, čemu lahko rečemo zapora človeškega sveta. Različne utopične konstrukcije so bile pravzaprav vedno znova fantazija o tem, kako bi ukinili tujost, pogosto včasih je prav nek svet brez zunanjosti, ne? Kako ukiniti zunani prostor človeškosti in vzpostaviti neki svet, v katerem človek ne bo tujec, ampak bo vse njemu prilagojeno. Ne? Skratka, v bistvu gre za fantazijo po istovetenju sveta s človeško družbo. Seveda nam pa prav te fantazije v enem vedno znova, ko so nekak prikazane v teh tekstih, nam kažejo, kako izbruhne najhujša tujost
ne hote prav v tem, kar smo imeli za njeno premaganje. Zato je tesnoba seveda sestavni del utopiji. In tukaj lahko konstatiramo veliko razliko med novoveškimi utopijami in neko sliko sveta, narejenega posebej za človeka, ki upodobi Dante kot zemeljski raj. Utopija je neke vrste zemeljski raj. Gotov predstave teh utopij so se inspirirale delno po eni strani z Platonovo državo, po drugi strani z Božjo državo Avguštinovo, od teh starejših tekstov, po drugi strani seveda s temi predstavami o zemeljskem raju, bibličnimi, ki naj bi seveda tudi ukinil neko travmatičnost same narave. Ne? To je zelo zanimivo, ampak to so zdaj že ene druge teme. Ampak recimo tudi, ne vem, za Kabeta, Etienne Kabeja, ki sta ga Marx in Engels izredno recimo kritizirala kot malomeščanskega utopika in to zelo po pravici, je Ikarija, to je v njegovem Ikarija je v njegovem potovanju v Ikarijo eksplicitno vzkliknila takoj na začetku, označena kot Eden, kot nov zemeljski raj. Zdaj, Dante govori blazno lepo o zemeljskem raju v prvem spevu svojega raja. In tam je kot temeljna značilnost zemeljskega raja posebej poudarjeno, da je to kraj narejen posebej za človeško vrsto. Ampak tle pa koncepcija človeka drugačna v različnih mentalnih skemah in obdobjih. Če primerjamo novoveške utopije z Dantevo predstavo, se pokaže velikanska razlika v razumevanju tega dejstva, kaj je pravzaprav človeška vrsta. Za Danteja namreč to dejstvo ni uresničitev ideala, da je zdaj si ti v svetu za človeško vrsto, ni konec, ampak je šele en začetek, kjer se človek pravzaprav šele res sooči s travmatičnostjo svoje eksistence. Kajti za Danteja ni nikakršnega ultimativnega pristanka na človeško naravo in njene omejitve. Ko se Dante znajde v zemeljskem raju, kraju narejenem posebej za človeško vrstvo, ki je v njem očiščena vseh deformacij, ki so bile posledice izvirnega greha, to isti trenutek že pomeni, da začne on ta prostor zapuščati v stanju preseganja človeškosti, transhumanar. In ko vsko presenečeno opazi, da se je nenadoma začel dvigati nad to stran potvrto tega zemeljskega raja, mu Beatrice, ki je z njim, reče, da se ne sme temu čuditi nič bolj kot dejstvu, da gorski potok teče po vzpetini navzdol. Tukaj je ta ideja denaturiranja, ki je ključna v tej srednjeveški poeziji v odnosu do narave. In skratka, rečemo, da se ne smetimo čuditi nič bolj kot dejstvo, da gorski potok teče po spetini navzdol in še doda, da če bi Dante, zdaj, ko je prosto vir, ostal na tleh zemeljskega raja, bi bilo tako čudo, kot če bi na zemlji ostal miren v živem ognju. Skratka, nikakor ni tukaj pristanka na neko danost, neke narave, neke človeške narave, nekih omejitev. In ta transhumanar je dal prav kot citat, ekspliciten citat iz Danteja, Pazolini poznaje v naslov svoje krasne pesniške knjige Transhumanar e organizar, se pravi transhumanar in organizirati. In s tem je odprl eno vizijo, ki mislim, da bi bila za današnjo redefinicijo osvobajajočega političnega delovanja lahko ključna. Ravno ta preboj neke zapore človeškega sveta. Ker mislim, da je ravno to pogoj za resnično intervencijo v človeški svet, to je zelo lepo artikuliral recimo Srečko Kosovel. Tisto, o čemer on piše v svojih pismih Kosovel leta 1925 poleti kot o velikem prevratu, ki se je zgodil v njem, se po mojem dotika prav tega, ne da bi bilo to vedno dost jasno prebrano, ne? Kosovel se je potem odločil za eno tako večjo družbeno angažirano, za tesnejše akcijsko povezovanje s komunisti in Janez Vrečko recimo je vse skupaj interpretiral kot politični prevrat, čeprav je po drugi strani mal hotel vzeti nazaj to politiko, ampak prav na tak hecen način je pač to zreduciral, ampak če beremo ta pisma natančno Kosovelova, vidimo, da je bila Kosovela politična odločitev pogojena pravzaprav prav s tem, da je pogledal na človeški svet totalno od zunaj. Skratka, jaz mislim, da je bilo bistvo tega njegovega prevrata bliže mistični izkušnji kot pa zgolj neki politični odločitvi. In iz tega je sledila zanj
ena res radikalna politična odločitev. Kosovel je nenadoma sebe gledal kot že mrtvega. Gledal je na življenje izdaljav smrti, daleč od vsega in kot posebej poudari tudi od politike. In ko je gledal vse skupaj iz teh daljav, so se mu nenadoma razdalje med njimi in komunističnimi tovariši niso več zdele tako bistvene kot prej, ko je bil pač bolj potopljen v te relacije, pa se mu je zdel s temi ljudmi, pa jaz ne moram sodelovati. Ne, to, kar mu je prej onemogočilo pridružitev, so bile prevelike razlike, ki jih je doživljal v perspektivi nekega človeškega delovanja. V pogledu izdeljav smrti se pa take razlike nenadoma se pokazale kot malenkoste. Skratka, šele ko je Kosovel zagledal sebe daleč, daleč stran od teh svojih tovarišev, se je pravzaprav lahko zagledal, kako stoji na njihovi strani. In za Detelo je pogoj utopije šele izstop iz zapore človeškosti. Detela afirmira utopijo v zauzemanju za osvoboditev od statusa quo človeštvosti v odprtem razmeru do biti iz tujih svetov. In to temeljne razmerje je imenoval sublimna ksenofilija. In če v tej luči pregledamo zgodovino utopij, se nam kot res relevantno vprašanje, povezano s pojmom utopije, ne pokaže vprašanje o uresničljivosti ali neuresničljivosti, ampak to, ali je neka utopija zares mišljena na ravni svojega lastnega pojma. Ampak ravno ta preboj zapore človeškosti nikakor ni neka rešitev od človeškosti, neka izognitev človeškosti, ampak nasprotna. Detela ves čas govori o tem, da je šele tu se odpre soočenje s traumatičnim jedrom same človeške eksistence. Ko Detela sooča človeški svet z radikalno tujostjo, ta tujost ni narava, ampak ločenost od nje. In zato je ta tujost nekaj, kar se nas najbolj tiče. To je treba spet posebej poudariti, kajti še ena trivializacija, ki se zelo, zelo hitro zgodi v zvezi z Detelo, kar praviloma se zgodi, je, da ljudje ob njem rečejo, aha, narava, pesnik narave, mislec narave in tako naprej. Ne? Detelova ključna ideja glede narave je pa zelo radikalna ravno v tem, da kot on zapiše v enem zapisu, mislim, da sem ga tle objavil, pa saj citiral v orfičnih dokumentih, da ni bitja, ki ne bi bilo že a priori ločeno od narave in za to samo. Skratka, od tukaj naprej Detela razmišlja. In ta skrajna zavest o tujosti zato postavlja zaporo človeškosti in zaporo narave v bistvu na isto stran. To zelo lepo, posebej lepo vidimo v eni Detelovih čisto, čisto zadnjih pesmi, verjetno je nastala v zadnjih dneh aprila 91. Napisala je bila v času, ko je pesnikova govorica dejansko iz oči v oči smrti dobivala eno čisto posebno prosojnost. Preberem to pesem. Na glini gradbišča, ob robu mesta, razgriti... Na glini gradbišča, ob robu mesta, razriti od gum tovornjakov, porasli s tankim prosojnim mahom, ležijo tisoči žabih jajčec, oblitih s prostrano lužo, ki nezadržno izginja zaradi poletne toplote. Skratka, Detela tukaj gleda na ta prizor, brez vsake sentimentalnosti ga pokaže zelo z nekim zelo takim, kot kak japonski pesnik, podajanjem same podobe, ki pa ogromno, ogromno seveda zbuja enih povezav. Ne? Podoba razritega gradbišča seveda zbudi misel na človeško postošenje narave, ampak obenem je to razritje pravzaprav naredilo tiste luže, v katerih so se zdaj zvalili ta bitja oziroma se bodo ta jajčeca. Ampak v odnosu do teh žabih jajčic je enako grozeče, zdaj kot te pustošenje, človeško pustošenje narave, je enako grozeče tudi to, kar označujejo ljudje kot samo naravo, ta poletna toplota. V odnosu do teh žabih jajčic ni temeljnega nasprotja med človeškim pustošenjem narave in narava. Tudi sama narava je pustošenje v odnosu do teh jajčic. In vendar tukaj ni nobenega upravičilo za pustošenje, ampak nasprotno, neznosna odgovornost, ne? Ker vendarle so zdaj zaradi človeka tukaj ta jajčica. In ni težko konstatirati brez brižnosti narave do konkretnih bitij. In ta konstatacija je spet zelo pogosto ljudem ravno nek izgovor za upravičevanje lastne brezbrižnosti in nasilja. Se, itak narava je kruta, narava je taka. Ne?
Ampak v tej pesmi ravno ni ničesar, kar bi omogočilo reči, taka je pač narava. Ne? Detela to totalno odklanja. Ne? Te luže so nastale na gradbišču, to je odgovornost ljudi, neka odgovornost do nekih možnih, potencijalnih, konkretnih bitij, ki jih vnaprej preprečujeta tako človeški svet kot narava, neznosna odgovornost tudi za to, kar imamo za naravo. Ne? Odgovornost ravno v ločenosti. Ne? Detela je tukaj gre res, tako strahotno stopno senzibilnosti. Ampak on dejansko razume vsako bitje, tudi vsakega človeka, tudi vsako žival, tudi vsako bitje, ki ne more biti klasificirano kot absolutno ločeno, kot absolutno izjemo. In Detela je bil potem v toku svojega življenja, v svoji kritiki ideologije narave in naravnosti vse ostrejši. V nekem nedokončanem polemičnem tekstu iz 80-ih let je celo zapisal, narava kot doumljiva celota vseh živih biti je gnusoba. Ne? Kajti tukaj je narava izrazito seveda neka človeška mentalna konstrukcija, Detelova koncepcija tujosti. Nikakor ne pomeni iluzije o nedotaknosti tujih svetov od ljudi. Ne? Detela je ravno ekološko fantazijo o idiličnem stanju nedotaknjene narave izrecno v nekih osnutkih za kritiko ideologije zavrnil kot fašistično. V času pri Černobilski katastrofi se je posebej intenzivno posvečal vprašanju, kako je radikalna ekološka misel na preizkušnji ravno s tem, ko se pojavi vprašanja sprejeti biti, ki v neki kontaminiranosti, mutiranosti, nečistosti utelešajo porušenje vsakega naravnega ravnotežja. Detela se je zelo zavedal tistega, kar je pozneje v knjigi The Seeds of Time zelo lepo napisal Frederick Jameson, da ravno patos obtoževanja človeške dominacije nad naravo pravzaprav še vedno ostaja ujet v humanistično ideologijo. In ko, naprimer, Detela govori o tujosti živali, nikoli ne zapade v to, ne? Ampak zanje ravno tujost tista, ki ljudi in živali povezuje v isti travmatičnosti eksistence. Tujost pomeni neko neznosno bližino. To je eno ključno Detelovo sporočilo. In ravno zaradi te tujosti se živali do bolečine tičejo samega eksistencialnega jedra človeškega sveta, tičejo se ga ravno v tem, da je ta svet radikalno in ireduktibilno določen s tujostjo. Tujost je neka neznosna bližina, v kateri se živali tičejo ravno tistega, kar naj bi človeka ločevalo od živali. Detela je poskušal v živalskih glasovih razbrati znamenja, ki izpričujo zavest o človeški prisotnosti v njihovem svetu. Njega je dejansko zanimalo nekaj tazga, kome je mislil ga, možnosti tistih povezav, ki so daleč od teh signalov, ki jih prepoznava, recimo neka utilitaristična argumentacija enega izboljšanja odnosov med ljudmi in živalmi, čeprav je Detela to poznal in spremljal, recimo Petra Singerja, citira in tako naprej, ampak on gre še vene čist druge prostore. Kot je napisal v pismu Marti Ilič, verjetno 1990, en odlomek, ki so taki ekstatični vzkliki, že poezija v bistvu, da se bo vsaka žival veselila vseh svojih imen. Srbskih, slovenskih, angleških, indijskih, nemških, italijanskih, da bojo naše besede takšne, da jih bomo z njimi milovali, da bomo ljudje zmogli prenesti znamenja v živalskih glasovih, ki označujejo zavest o naši prisotnosti v njihovem svetu. Skratka, nobene iluzije o neki popolni, ne vem, nedotaknenosti, ampak ravno ta ločenost je tista, kjer se dogaja neko srečanje, ki je lahko blazno travmatično obenem odpira prostore izredne nežnosti. Detela zlasti v svojim či zadnjem pesniškem obdobju je posebej se posvečal razmišljanju o tem, kako izdelati neko govorico, ne samo v odnosu do živali, ampak posebej ga je zanimal ta odnos neke nežnosti v govorici, nečesa, čemur je on rekel džentileca, ne? Prav ta izraz uporabljal. Skratka, človek se zares sooči s tujostjo živali, šele ko se ob njih sooči s tujostjo v samem sebi in Detela se je, ko je pisal o živalih, s tem soočal.
Zdaj, ni težko pravzaprav ugotavljati, da naprimer, ne vem, Jeleni iz njegove slavne pesmi za Jelene, mogoče najbolj slavna njegova pesem, pravzaprav nimajo nujno ogromno skupenega z Jeleni, ki jih poznamo iz zoologije. Pa tudi ne nujno z Jeleni, ki jih poznamo iz živalskih vrtov. Ne? Jaz priznam, enkrat sem gledal Jelena v živalskem vrtu, detela seveda nikakor ni pristajal na obiskovanje živalskih vrtov in se je zauzemal za njihovo ukinitev. In v tekstu sporočilo iz leta 1975 je poročal v svoji nočni akciji odpiranja klet koznih živali v ljubljanskem živalskem vrtu in tako naprej, in pa še kasneje, kaj tas ga počel. No, skratka, ampak enkrat sem gledal, vendarle, pač nekako sem se znašel v živalskem vrtu in sem gledal Jelena in sem se rekel, detela pa zelo idealizira lik Jelena, ne? Ampak ne, ne? To mi je pravzaprav odprlo še eno pogled za to, zakaj je bil detela tako zelo proti živalskim vrtovom. Ne? Kajti v to tujost, o kateri govori detela, je upisana ravno vsa razdalja gozdov, ta hitrost, skritost, obenem sidr hlaj duše, prek katerih detela nagovarjale Jelene. Detela govori o tem, da je ravno ta neulovljiva tujost, ta razdalja Jelenov, ne pa podobe, ki jim jo pripisuje zoologija ali pa podobe, ki nam jo lahko pokaže živalski vrt. To je resnica v Jelenih. Ne? Detela ustraja, da je pravzaprav to edina možna resnica, ki jo mi lahko spoznamo o Jelenih. Ne pa ta, kako bi rekel, ko smo v živalskem vrtu, pa vidimo, pa rečemo, pa sej. Ne? Skratka, tak pogled pa seveda že vnaprej izrazito zavrača vsako koncepcijo sveta, ki obravnava bitja z vidika kakršnekoli koristnosti, tle bi sploh seveda detela izredno radikalen in res dokot gre v tem zavračanju. V njegovih zapiskih za tekst, v katerem si je nameraval lotiti kritike dominantnega ekološkega diskurza, preberemo recimo tudi tole, citiram, če se ekologi sklicujejo na korist biti, ki se stavljajo naravo in na njihovo nepogrešljivost v naravnem ravnotežju, predvsem zato, ker hočejo s podporo volilcev preprečiti uničevalne projekte, ki bi brez podpore volilcev v najbližnji prihodnosti ubili množici živali in rastlin, moram pripomniti, da se s takšnimi kompromisi povsem podrejo tistemu redukcionističnemu mišljenju, ki neizogibno sprej ali slej pokaže živalim svojo cinično ubijalsko dimenzijo. To je mišljenje, ki ne zmore razlikovati med bivanjem živali in med njihovo funkcijo, oziroma med bivanjem živali in med njihovim pomenom. In tako reducira zavest o bivanju živali na zavest o njihovi koristnosti, funkciji, lastnostih, mitoloških vrednostih in tako dalje. V večini primerov živali v resnici funkcionirajo kot nepogrešljivi členi v ekosistemih ali kot tako drugače koristna bitja. Toda ekološko prilizovanje antropocentričnemu egoizmu pokaže svojo nemoč v vseh primerih, ko je ogrožena kaka žival, katere življenju ne moremo v nobenem primeru pripisati kake koristi, niti z vidika naravnega ravnotežja ne. Na srečo so danes ekološka gibanja tako diferencirana, da so med njimi tudi izjeme, za katere pričujoča kritika ne velja. Obdobje, ki ga označuje močno povečana pomembnost teh izjem, se je po mojem mnenju začelo leta 1975 s prvimi človeškimi krogi, ki so obranili kite pred harpunami. Na ta način je nastal radikalen premik v simbolni mreži, ki zaobsega vse ljudi in vse živalske rodove. In v popolnoma novi luči so zasijala takšna preprosta vprašanja, kot je na primer, kaj sploh je kit, kaj sploh je tjulen. Konec citata. Skratka, tukaj gre za spoznavna vprašanja in to je v bistvu detelove etike. Ko on, recimo, ta spoznavna dimenzija, ne pristanja na nek redukcionizem, ki v bistvu zreducira pač neko bitje na tudi zavest o tem bitju na neko njegovo vlogo. Ko on piše proti smrtni kazni, mu izrazito ne gre za nek moralizem, da bi zdaj on hotel biti dober, ampak izhaja najprej iz tega, da smrtna kazen predpostavlja, da o tem, ki ga ubijamo, da če mi pač nekoga usmrtimo smrtno kaznjo,
predpostavljamo, da mi vemo, si jemljemo neko, neko lažemo, da vemo v njem nekaj, če se resnic ne vemo. Ne? In mi pravzaprav, tukaj je bila zanj ta prva traumatičnost smrtne kazni. On je bil, pač, kot veste, se zelo tudi aktivistično v to gibanje za ukinitev smrtne kazni v Sloveniji in Jugoslaviji, ne samo vključen, pa ga je v bistvu lansiral, ne, bil prvo podpisani te peticije v 80-ih letih. Ogromno je tudi arhiva v zapuščini s tem povezanega. No, ampak je pa že pred tem en kratek tekst objavil v smrtni kazni, ki mi je pa osebno mogoče celo najljubši, še bolj kot tekst iz 80-ih let. To je pa en tekst objavljen 1975, kjer je pa po mojem podal sploh najboljši argument proti smrtni kazni, kot je bil ga je kdaj kdo zapisal. Onkraj vsakega sklicevanja na dobro in zlo in tako naprej. Kaj ti Detela tam pravi, da je smrtna kazen nesprejemljiva zato, ker konceptualno predpostavlja, da se je treba bati smrti, ne? Ker samo tako ima smisel. Ne? Mislim, to je res genialno, ne? To je Detela. Ne? In Detela gre v svojem zavračanju utemeljevanja razmerja do katerega koli bitja na koristnosti, tako daleč, da v imenu spoštovanja do nedotakljive tujosti, da se v imenu spoštovanja te tujosti odpove celo temu, da bi moral neko bitje videti. Ne? To je seveda zdaj povezano lahko z živalskimi vrtovi, ampak ne samo z njimi, tudi z čist drugimi območji, tudi na vse zadnje s slikarstvom. Ne? Citiram, zahteva po novi etiki odgovornost do živali, ne da bi bila kakorkoli koristna, ne da bi jo sploh videl, biti nenasilen do njih, ne da bi jih opazil, ker se zavedam, da je bolje zanje, da jih ne vidim. To je seveda nasprotno Disneylandu. Ni on maral Disneya. Jaz, ne vem, imam dvojen odnos do Disneya. No? Ezra Pound je imel blazno red Disneya, to je hecno. Ukinitev aspekta koristnosti mora seči zelo daleč, odpovedati se temu, da žival vidiš. Konec citata. Tukaj je zelo jasno eksplicirano to, kar je tudi v tistem prejšnjem citatu poudaril, ko Detela zavrača ta kriterij koristnosti, mu gre za to, da s tem naredi nek premik v simbolni mreži. In tukaj prihajamo spet do bistvene točke, kaj sploh dela Detelova misel, ko hoče vzpostavljati neko novo razmerje med ljudmi in drugimi bitji. In tukaj je tudi mogoče impliciran odgovor, zakaj Detela s svojimi idejami še vedno ni postal ikona raznih današnjih bolj mainstreamovskih, sicer vsekakor hvalevrednih, pomembnih gibanj, vegetarijanskih, veganskih, osvoboditev živali in tako naprej. Čeprav tukaj so izjeme, vsekakor društvo za živali v Mariboru, je nedvomno tukaj ena izjema in najbrž ne edina. Ampak velik teh današnjih prizadevanj, ki se včasih dobijo celo kako tako rahlo new age-ovsko barvo, imamo v zadju vendarle neko tendenco po tem, da bi se z neko hvalevredno gesto izognilo traumatičnosti eksistence, da nehamo, ne vem, jesti določene stvari in se takoj že počutimo v neki krasni harmoniji s kozmosom. Ne. Pri Detelji nikakor ni tako. Pri Detelji je nenasilna drža do živali prej pogoj za neko senzibilizacijo, ki nam šele omogoči zares uzreti vso traumatičnost. Detelji tudi ne gre za to, da bi zdaj dosegel pomiritev, ampak za vzdržanje, zato da se sooči z nečim, kar nima pomiritve, da vzdrži nekaj, kar nima pomiritve. On je v bistvu en tak zelo heroičen odnos do sveta, v tem Michelangelovskem smislu, od česar drugi umrejo, moram jaz živeti. Ne? Detelova pozicija je v nekem smislu tak zelo radikalen upor proti vsemu. Obenem pa njegova vizija transformacije odnosov med ljudmi in drugimi bitji ne implicira samo zelo daljnosežne transformacije vseh družbenih odnosov, to vedno poudarja v enih obdobjih bolj, v enih manj, ampak to je konstanta, ko o tem piše, ampak tudi spremembo simbolnega okvirja, v katerem se ti družbeni odnosi sploh vzpostavljajo. In tukaj spet prihajamo do tega, kako neločljivo je vse, kar je Detela pisal med sabo. Recimo to, kar je prej pisal o odpovedi, da vidiš neko žival, to moramo brati
skupaj s tem, kar je Detela pisal o slikarstvu, abstraktnem slikarstvu v bistvu. Tukaj bomo zares šele najbrž razumeli daljnosežnosti te njegove misli, ko bomo šli brati njegove tekste o umetnosti. Zdaj, v zvezi s tem je zanimivo čist kot ena taka asociacija, da ima Malevič v enem od svojih tekstov, da je svojo koncepcijo tega brezpredmetnega sveta povezal s tem, da je vzkliknil, kako je on odprl kletke. Jaz sem odprl kletke vseh živali v živalskih vrtovih. No, sve tukaj pri Maljeviču je to ena taka vznesena metafora. Detela je pa res šel to delati celo v živalski vrt. Ne? In zdaj, ko govorimo o tej neločljivosti, pridemo seveda ob enem tudi do neločljivosti vseh drugih Detelovih besed in dejanj v razmerju do tega, za kar mu je šlo v njegovi poeziji. Ne? Jaz mislim, da moramo, ko govorimo o Deteli, tudi ko govorimo o Detelovih aktivističnih prizadevanjih in tako naprej, da moramo v središče poskušanja razumevanja vseh Detelovih teh dejanj ravno zato postaviti visoke napetosti njegove poezije. Tukaj spet še enkrat upozarjam na neko trivializacijo, ki se pogosto zgodi. Zakaj so v zvezi z Detelo razne oznake tipa ekopesnik tako strahotno trivialne? Ker take oznake poskušajo zvesti visoke napetosti Detelove poezije na nekaj, kar je lahko artikulirano na drugih področjih. Detela pa poskuša pravzaprav vsa področja, na katerih deluje, prignati do visoke napetosti poezije. Ne? Oznaka ekopesnik zvaja njegovo poezijo na ekologijo. Dejansko bi bilo pa prej mogoče videti obrneno. Če je Deteli zakaj šlo v zvezi z njegovo radikalno koncepcijo ekologije, mu je šlo zato, da bi jo prignal do visoke napetosti poezije. Za Detelo so to visoke napetosti centralne. In v nekem pismu je tudi posebej poudarjal, kako je pač v svojih poskušanjih, v svojih dejanjih, ja, pogosto malo tako izpade ne na bolj zmedeno in tako, ampak pesmi pa imenuje najjasnejše linije mojega življenja. Ne? Skratka, in nekak hoče, da pravzaprav iz te intenzivnosti poskušamo vse skupaj razumeti. In tukaj se je seveda postavila, zato je bilo zanj seveda tudi pisanje poezije ena izrazito tudi etične zahteve postavljal samemu pisanju. Ne? Ker Detela si je s svojim pisanjem poezije dejansko zastavljal neko nalogo, ki je pomenila nekaj nezaslišanega in obenem v najglobljem smislu nujnega, vzpostaviti neko govorico, ki bi vzdržala zavezujoče razmere do biti, ki te govorice ne govorijo, ki jim je ta govorica tuja. In ves je tukaj ravno spet tujost. Ne? To, da Detela ravno to tujost tukaj misli kot ves. Ne? Niti, zavest o tem, da je ta govorica, ki jo jaz postavljam razmerje do neke tujosti, tuja tudi meni. S tujostjo zunaj sebe se povezujem preko tujosti, ki jo odkrijem samem sebi. Kot je Detela zapisal eni od svojih beležnic. Jezik je enako tuj zunanjemu in notranjemu svetu. In to je točka, iz katere on v tej sublimni ksenofiliji vzpostavlja ves govorice do zunanjega sveta, ki jo poskuša na en tak zelo, zelo zavezujoč način vzpostaviti. V osnutku Ionove pesmi iz Mahu in Srebra je napisal vers, v katerem subjekt izjavi, da je prenovil svetovno pesništvo. Ta vers je sicer prečrtal, ampak mislim, da pove nekaj zelo bistvenega o daljnosežnosti njegove stave in autorefleksije. Kot je znano, je Detela kot enega ključnih postopkov, ki naj bi omogočali izdelavo take etično zavezujoče govorice, ki biti ne bi reducirala, zavesti o bitih ne bi reducirala na njihove funkcije, razumel dosledno eliminacijo metaforike, metafor, natančneje substitutivnih metafor, ampak Detela je pravzaprav izhajal iz prepričanja, da je metafora kot taka v zadnji instanci substitutivna. Pri tem je Detela izhajal iz prepričanja, da samo radikalna dobesednost omogoča vzdržanje vseh pomenov neke besede. Citiram en zapis, ki sem ga objavil v knjigi Orfični dokumenti. Razpreti prostor besed z vestobo njihovem dobesednemu pomenu. Preneseni pomen ne odpira besed, ampak jih zapira, ker zreducira to, kar beseda označuje na en sam pomen, na eno samo funkcijo. Skratka, tukaj ta dobesednost mu ne gre seveda za neko
za neko tako enopomensko nomenklaturo, ne, ampak prej obratno, ne, ker navadno to, ko mi rečemo prenesen pomen, razumemo kot obogatitev, pač nekemu osnovnemu pomenu dodamo nek drug metaforični prenesen pomen, s tem odpremo besedo. Ne. Detela se mi pa zdi ravno, da to zapira, ampak poskuša besedo vzpostaviti na tak način, da so ravno vsi pomeni nekako odprti. Skratka, imenovanje kot neko brezno. Tukaj, kako je on to razumel, mogoče bi se najbolj približali oboževal Wordsworta prek njegove pesmi o kukavici, ki jo je Detela tudi prevajal in mu je bila ključna, je prevajal vse življenje. Na prvo varianto je v gimnaziji naredil, zadnjo varianto je 89 objavil. In tukaj gre pri tem imenovanju, se pesnik sprašuje, kako ne imenuje zdaj to kukavica, je to ptič, je to samo glas, In se v bistvu mu kot eno brezno to imenuje in ko se mu to odpira in ko se mu to brezno odpre, on v bistvu v to brezno pokličenju ptica jo lahko pokliče. In nekak je v tem klicu ptica ena komunikacija s tem klicem kukavice, ki gre ravno prek enega brezna, nikakor ne prek neke nomenklature. Mogoče preberem tukaj ta zadnjo verzijo njegovega prevoda te pesmi. O srečna tujka, slišal sem, slišim te zdaj in se vzradostim. O kukavica, kako naj te kličem, samo blodeč glas ali ptič? Slišim tvoj dvodelni klic, zdaj ko ležim na travi, da od griča do griča prehaja se zdi, v bližini in hkrati v daljavi. Če tudi samo blebetaš dolini cvetov in sončnega sija, prinašaš meni v vizijskih urah sporočila. Pozdravljam te, ki te ljubi pomlad, a zame nisi sploh nikaka ptica. Nevidna stvar si zame, glas, skrivnost, ki sem jo v šolarčkovih dneh poslušal, krik, ki gledal zaradi njega tisočkrat sem v grm, v nebo, v drevesa. Često sem blodil tebe iščoč skoz gost, še si bila ljubezen, hrepenenje, up, nikoli ugledana in še lahko poslušam te in ležem naravan. Poslušam, dokler ne spočnem spet časa zlatega. Zemlja, kjer hodimo, se zdijo ti blažena ptica, spet kraj spravljic brez snovi, kjer ti lahko prebivaš. Skratka, tukaj je vsa ta dvom, vsa ta druga notranja doživetja, vse to je v tem klicu povezano in ko je ta klic poklican proti ptici, nenadoma tudi sama zemlja transformirana. To se mi zdi mogoče najlepše izhodišče, kako bi morali pravzaprav razumeti to Detelovo dobesednost. Ne? Po drugi strani Detela uporabo metafor povezuje z neko žrtvovansko prakso, ki razkosa bitje da za celi podobo sveta, podobo kozmosa. Spet citiram, ko metafora neko bitje zaradi nekega njegovega pomena ali zaradi neke njegove lastnosti, njegove funkcije izenači z nečim drugim, nasilno odtrga to lastnost, to funkcijo celovitega bitja. Ta nasilnost je bila na začetku metaforičnega pesnenja bolj evidentna kot danes. In na to navaja primer Brihadaranyaka Upanišade, povezane z žrtvovanjem konja, ki so ga razkosavali ob metaforičnem izenačevanju delov njegovega telesa z deli sveta. Ampak ne gre za to, da bi se Detela hotel izogniti traumatičnosti razkosanja. On se razkosanju ne izogne, ampak noče razkosavati drugih bitij, ampak sprejme lastno razkosanost, kar v nekaterih zapiskih poveže z orfičnimi miti o razkosanem božanstvu. S tem se identificira. Tako kot se ne poskuša izogniti smrti, ampak zavrača, da bi kot pravi smrtjo sklepal kakršnekoli pogodbe. On hoče doživljati smrt kot tujo silo. Ampak to je vse čistosti mogoče samo tako, da sam postane edina utelešena smrt, kot razglasi v pesmi Kriterij rojstva. Skratka, Detelova poezija je strašna poezija, če jo beremo. Ne? To ni zdaj neko taka... To je strašna poezija. Svojo zahtevo po odsotnosti metafor je Detela v drugi beležnici malo po sredini 80-ih let povezal s prizadevanjem to maintain the sublime in the old sense, ker je seveda citat iz Poundovega Moberlija. On je blazno imel rad Pounda. O tem bi se dalo ogromen govoriti, ampak tle zdaj ne bo časa. Ne? In Detela v tej beležnici isti potem napiše out, ali metafora ali vzvišeno. In tukaj se sklicuje na Pounda, na drugem mestu spet na Konfucija, ki je bil pa ključna Poundova referenca, kot veste.
Zdaj, zahteva po totalno nemetaforični govorici sama po sebi seveda ni neka Detelova iznajdba. Mislim, da so tu na Detelovo razmišljene različni dejavniki pravzaprav lahko vplivali, ki so ga usmerili v to mišljenje. Recimo tudi neoavantgarde, ki so determinirali duhovno ozračje njegove zgodne mladosti. Recimo Robert Smithson se je za razmerjem dobesedno metaforično ukvarjal na zelo radikalen način in je napisal, da jezik dobi moč inkantacije, ko ukinemo vse metafore, da to postane jezik, ki je grajen, nepisan. Ne vem, koliko je Detela vse to poznal, ampak vsekakor pa ta izkušnja neoavantgarde je bila zanj zelo ključna, če ne prek drugega, prek Ohoja. Ne? V mladosti o tem imamo dokumente, da ga je to zelo močno zaznamovalo. In, ampak Detela je po drugi strani vse to postavil spet v eno čisto novo konstelacijo, ki se tiče direktno biti iz tujih svetov. In ko sem preučeval Detelovo zapuščino, sem videl, kako je potem v želji, da bi bil res dosledno nemetaforičen, začel razgrajevati, spreminjati, popravljati svoje starejše pesmi. Nekako sredi 80-ih let je začel popravljati svoje zgodne pesmi. In to je šlo do takih ekstremov. Recimo v pesmi je napisal, da se je noč zasidrala. Potem je pa to spremenil, zaustavila. Ne? In jaz si to razlagam, da je enostavno, aha, noč nima sidra, ne? To je že metafora in je zato spremenil. Ne? Najprej je zamenil samo nekatere verze, nekaj teh popravkov je bilo delno upoštevanih v Vizarjevi izdaji njegovih pesmi iz leta 92. Ampak potem malo pred smrtjo je pa začel iste pesmi še spet popravljati na novo. In včasih je zelo več verzij popravkov. Skratka, to odstranjevanje metafor se je pokazalo spet kot neko brezno, kot neskončen proces. Tiste pesmi, ki so bile dokončane, nenadoma postanejo nedokončane. Želja po totalni doslednosti spet odpre neko brezno. Projekt totalne odstranitve metafor iz govorice je nemogoč projekt. To je projekt obrnitve jezika proti njemu samemu, ampak ravno to zadetelo ni argument proti temu projektu, ker ravno v tem je zavezujočost. Tak projekt v nekem smislu celo nujno spodleti, ker v zadnji instanci lahko vsako dobesedno začnemo prepoznavati kot metaforičnost, ampak ravno ta spodletelost ga dela zavezujočega, ravno v tem soočenju s tem breznom. In če se spet vrnem k utopiji, skrajna trivializacija bi bila, če bi hoteli Detelovo zahtevo po govorici brez metafor razumeti kot neko utopijo nekega nekonfliktnega, transparentnega, očiščenega, nenasilnega jezika. Ne. Prej gre za to, da ta čistost omogoči s tisto konfliktnostjo, ki je ireduktibilna, s tisto netransparentnostjo, ki je ireduktibilna, s tistim nasiljem, ki mu ni mogoče ubežati, ki je lastno jeziku kot takemu. Jezik je enako tuj zunanjemu in notranjemu svetu in tujost je tista, ki poveže ta notranji in zunanji svet. In ko je recimo Detela v pesmi Labradora in zelo lepi pozni pesmi, ki je ni vključil v zbirko, ne vem zakaj, je kritičen do arizonskega polja bliska Walterja de Marije, to je tak umetniški pač projekt, ko je on dal take kovinske špice postavo pošaval, da naj bi potem strele vanje bliskale. Pri nas je recimo en dost lep esej napisal Tomaž Brejc takrat o tem. Zadetelo je argument proti temu, mislim, zadetelo je problematičnost tega umetniškega projekta v tem, da je on, Walter de Maria, s tistim spektaklom v bistvu izgnal izvide za zavesto v agoniji v vseh sferah bivanja. Ne? To ima v tej pesmi. Ko so land art projekti s kovinskimi ustmi nad izravnano zemljo nebo prisilili, v električni spektakl so izgnali izvide za zavesto v agoniji v vseh sferah bivanja. Detela je pa hotel zdržati to agonijo. Nekak ni hotel, da je kjerkoli ostane skrita. Detela je totalen ekstatik. Recimo, prebral bom eno njegovo kratko neobjavljeno pesem. To traumatičnost tega občutja njegovega eksistence kaže. Rad bi umrl za vas, skozi vaše genitalije, v vaše trebuhe, vsi, ki vas ljubim, da bi tako premagal prezir, ki ga čutim do vsega sveta, željo po samomoru. Detela na vseh nivojih svoje misli prihaja do brezna. In Detela je njegova etika brez pogojne predanosti posamičnim bitjem narekovala skrajno pozornost do vsega, kar je zaznal. V tem smislu bil radikalen empirik, ampak prav v stopnevanju te pozornosti je bila njegova zavest o tujosti v zadnji instanci spet povezana s tem, da je bolje za bitja, da jih ne vidimo lahko. On kraj vsake empirije. Ne? Navajam še eno njegovo neobjavljeno pesem iz zapuščine, ki se nanaša na Kafkovo preobrazbo.
Teža zadnjega kroga, Gregor Samsa, v totalni izolaciji, usodni pogled. In Detela je k tej pesmi dopisal en tako opombo v rokopisu, Gregor Samsa, nič ni moglo v redu empirične fakticitete potrditi Gregorjevega duševnega življenja, ki bi razveljavilo oziroma omehčalo, ublažilo grozljivost njegove zunanje pojavnosti. Sestra je hotela biti požrtvovalna, a je ostala v redu fakticitete empirije. Na koncu ni več verjela, da je to Gregor. Skratka, ravno v zavesti o tem, da fakticiteta nikoli ne more biti kriterij resničnosti, lahko največja tujost vsak hip sovpade z največjo bližino. S tem je Detela prišel v bližino zelo stare predsokratične misli. Empedokles, o katerem je on Detela nekoč napisal, da sploh ni bil človek, ker ni imel ničesar skupnega s človeško površnostjo v uporabi besed, blazno se je z njim identificiral Detela. Empedokles je nastopal proti ubijanju živali tudi z argumentom, da mora nekdo, ki kolje žival, da mogoče nekdo, ki kolje žival, v resnici kolje svojega preobraženega sina, pa tega ne more vedeti. Ne? Da je noče kolje bika, pa to mogoče njegov pokojni sin, pa on tega ne ve. Ne? In to je seveda spet, je pač pri Empedoklu povezano z njegovim naukom o preseljevanju duš, metempsihozi. Ne? Zdaj, Detela veliko stvari, ki se zdijo ljudem samoumevne, obrne. Naprimer, razmerje do smrti. V Detelovi poeziji smrt ni na koncu, ampak na začetku. Prva pesem njegove prve pesniške knjige, in tudi edina iz te knjige, ki je bila napisana še v gimnaziji, ima naslov Smrt. Tako je na začetku je smrt. In v njej govori nekdo, ki se je odločil, da se nikdar več ne zbudi. V pesmi za Jureta Detelo, ki jo je imel on sam za eno svojo tako ključnih pesmi, pa pravi, vsi smo že zdavnaj umrli, nismo še našli na novo življenja. Skratka, nismo tam, kjer bi bilo na naši strani življenje, na drugi pa smrt. Življenje je na drugi strani, mi pa smo v nekem umestnem prostoru iskanja življenja. In v pesmi Kriterij rojstva, ki je imela v starejši neobjavljeni verziji naslov Was Jure Detela wirklich sagte, je Detela razglasil vse dotedanje polarizacije med živimi in mrtvimi za zmotne. Ne? To vam prav slovesno razglasi. Ampak ravno to ne prinese olajšanje. Ravno ta zavest o zmotnosti polarizacije v Deteli v popolnoma odprtem prostoru do neznosnosti stopnjuje tesnobo, da ne bi koga ubil. Ne? Ker lahko rečemo drugač, ne? Sej, ne vem, ga ubijam, pa sej, ne, živi mrtvi, to je relativno, ne? S tem, kako bi rekel. Detela pa ravno to mu poveča, to zavest o travmatičnosti. Ne? In tu zdaj treba spet upozoriti, spet še na en nesporazum, jaz vidim, da sem si tole označil tako, da skozi pač neke nesporazume poudarjam, se ne vem, zakaj sem tako skiciral, ampak mogoče ja, mogoče včasih opazim, da se pač, saj pač ljudje, ki niso se intenzivne, je ukvarjati z Detelo, se ne take poenostavljene predstave pojavijo. Recimo, se je kar uveljavljena predstava o Deteli, tudi v zvezi njegove poezije, to je tak blazno eteričen, rahli človek, tako občutljiv, da ne prenese nobenega nasilja, ne? Jaz mislim, da je preobratno, da je ravno identifikacija s to pozicijo nenasilja, ki jo hoče zavzeti Detela, za ravno radikalno soočenje z labirinti nasilja, ne? Ki jih on ves čas si zelo priznava tudi v svoji introspekciji in tako naprej. In ko sem se nedavno, sem se enkrat pogovarjal z Mladenom Dolarjem, ki je bil kot študent v času študentskega gibanja 71 je bil skupaj z Detelem v trdem jedru v eni trojki, ki je vodila eno ilegalno skupino, ki je v nekem trenutku samo sebe razumela kot trockistično, tako zelo radikalno, ne? In je rekel Dolar, ne, ja, on ne bi ubil niti muhe, ne, ampak obenem pa ne, on bi prvi med nami bi terorist lahko ratal, ne. In zanimivo je, Detela je za nazaj dejansko nas je tako gledal v tistem času, ne, in je ravno s tem utemeljeval tudi to svoje simbolno gesto, da je recimo leta 75 v Zvezdi priredil ilegalno komemoracijo za člani skupine Bader-Meinhof, ki so v sumljivih okoliščinah bili najdeni mrtvi, ali ubiti, ali samomorjeni, vsekakor tudi, če so bili samomorjeni, so jih samomorili, ne, v zaporu. No, in zaradi te komemoracije ga je potem ljudska milica dejansko videla kot enega tazga potencialnega skrajno levičarskega terorista v 70-ih. Nikogar ubiti, če hoče on sam sebe brez pretvarjanja vseh pomeni, vseh dobesednosti zaklicati, vseh čistosti zaklicati
Morilec, kot se pokliče na začetku pesmi za Jureta Detelo. Zdaj, to se običajno braje standardno na ta način. Ah, ta človek je tako občutljiv, tako je obseden te preganjavice, da je vse nekaj nasilno, da je pa že tako bogi, da na koncu že ničesar več ne prenese in potem pač mu je že vsaka raba govori se preveč nasilna in se nekako obtužuje. Jaz ne bi tako bral, ne? Tako kot ne bi bral recimo knjige Pod strašnimi ušmi pontonskih mostov, kjer on opisuje svoje traumatične izkušnje z ljudsko milico, se je tudi kakšni tako bral, ne? Češ, lejte, kaj temu bogemu pesniku delala ljudska milica, ne? Seveda, ta ljudska milica izpada grozno v tej knjigi, ampak vendar Detela v tej knjigi ni bogi, ampak vendar le kaže, da dela zelo zavestno nek eksperiment z njo, ne? Skratka, in da ne bi slučajno tega ne opazili, da svoji knjigi naslov Pod strašnimi očmi pontonskih mostov, kar je seveda zadnji vers Rembojevega pijanega čovna. Skratka, ta ekstatična rembojevska pozicija je Detelova pozicija, da on ustraja na svoji poziciji kot poziciji absolutne izjeme, ampak ravno to pozicijo vidi kot edino možno univerzalno. Skratka, v tem smislu rembojevskem jaz berem tudi pesem za Jureto, ta Detelo. Ne? Skratka, ta vzklik morilec, kot da je zaklican sam v sebi spijanega čovna, v smislu tiste etične drže, ki jo je v romanu Pomladni sneg tako čudovito povzel Yukio Mishima, ko na nekem mestu da eno pripombo o moralni nizkotnosti tistih, ki so zase prepričani, da ne bodo nikoli naredili zločina. Ne? Detela ne, Detela je vedno preganjala groza, da bi on lahko storil kak umor. Ne? On v nekih svojih zapiskih zapiše, da je v njem zelo močna želja po umorih, tako močna, da mu zbuja halucinacije. Lani je kolegica Bojana Jovičević zagovarjala na primerjalni književnosti eno izjemno dobro diplomsko nalogo v Juretu Deteli, kjer je v naslovu poentirala dvojno življenje nekak Jureta Detela, tle se je pač na neke na ene teze Jureta Simonitija in tako malo konceptualno, mislim, uprla pri sami schemi, kako je tvorila to, ne v smislu neke dvoličnosti, ampak v smislu neke dvojnosti, neki dnevni Detela, ta eterični rakli, nenasilni človek in nočni Detela, ki je Detela, trupel, mračnih fascinacij z labirinti nasilja. Zdaj, glede te dvojnosti bi sicer jaz morda pripomnil, da je nočni, da je nočni Detela še kako navzoč tudi v tem, kar je videti kot dnevni Detela. Ampak vsekakor me je zelo presenetilo, kako zelo lucidno je Bojana Jovičević zastavila to tezo samo o poznavanju Detelovih doslej objavljenih tekstov. Ker če bi ona poznala njegovo literarno zapuščino, bi našla res dosti gradiva, ob katerem bi to tezo lahko razvila do največje drastičnosti. Mislim še zlasti na neobjavljeni, nedokončani roman Plačilo za moje stoletje, ki ga je Detela pisal v drugi polovici 80-ih let minulega stoletja. In tam romaneskni Jure Detela sam ga sebe opisuje, tam pač nastopa Jure Detela kot romaneskna figura in tam je on takih zelo, zelo bizarnih, zelo mračnih okoliščinah na lovu, kot so udeleženec pri nekem grozljivo sadističnem znanstvenem poskusu z gamsi, ki mi stikajo oči in tako naprej, pa se naberejo k malše človeška trupla in tako naprej. Vse to je pisano kot ena taka radikalna kritika mehanizmov nasilja, ampak seveda tudi z razkazovanjem nedvomnega užitka, ki ljudi, ki se niso pripravljeni priznati lastnih mračnih impulzov, jih lahko zmede. Ne? Ker zdi se mi, da se danes na eno pozicijo, kakršna je Detelava, so se začeli sklicvati tudi moralisti. Tudi literaturi, kar dost moralistov danes se mi zdi pri nas. Ljudje, ki razumejo pozicijo nenasilja moralistična, ki obtužujo nasilje v prepričanosti, da sami nikoli ne bodo naredili zločina. Ne? Detela pa, kot pravi, nasprotuje smrtni kazni zato, ker bi bil on pravzaprav prvi, ki bi jo zaslužil. Ne? In sploh govori nekaj čisto drugega. On izhaja z groze nad tem, mislim, on je proti zločinu, ker tudi raziskuje to, kako čisti zločin ni mogoč. On ima prav v tem tekste. Ne? O tej nemožnosti je pisal. Njegova varianta teze o banalnosti zla, ki jo je napisal v svojem plačilu za moje stoletje, ni v tem, da je zlo banalno, ampak v tem, da nobeno naše dejanje tudi ne more biti na ravni čistega zla, kot lotramonovskega kozmičnega upora. Ne. In da je v tem vedno že banalizacija. Ne. Skratka,
da so banalizacija, ne banalnost, banalizacija, detelje ni hotel pa ničesar banalizirati. Ne? V tem smislu so umori zanj, ker je premal radikalno. In detelje je bil nasprotju z ljudmi, ki uznanjajo nenasilje v imenu svojega moralizma, tudi tako odkrit do sebe, da si je zelo jasno priznal, da ima pri njem osebno zauzemanje za nenasilje eno od izhodišč osebnih, tudi v zelo močnih sadističnih impulzih, ki jih je kritično analiziral kot impulze na sebi, ravno povezane s kolektivnimi zablodami. Skratka, on opazuje samega sebe in vidi te impulze, ampak jih ravno kot take jih vzame kot nek primer, kjer on to analizira, kako se skozi te intimne vzgibe neke mreže sveta, neki kompleksi nasilja, zatiranja v konstituciji družbe potem noter v človeški notranji svet kažejo. Ne? In mu je to potem eno lastna introspekcija, mu je, jo gleda kot neko tako analizirajo v bistvu. Ne? In ne analizirajo samo on, ampak v pesmi preomenjeni kriterij rojstva reče, Bog se uči na mojem primeru. Ne? To je detela. In v zvezi s tem nasiljem je v enem pismu kiparju Dušanu Zidarju 7. marca 1983 naprimer napisal, spet citiram, trenutno grejo moja intelektualna prizadevanja v smeri, da razkrinkavam zmote, zablode in prevare, ki sem jih v življenju morda preveč spoznal in izkusil. Torej ne izhajam iz nedolžnosti, temveč iz poznavanja zablod, agresije, zmot in prevar. Če naprimer kritiziram smrtno kazen, ne znam toliko povedati o svetosti življenja, kot o tistih družbeno-psihičnih mehanizmih, ki to sveto življenja brezobzirno zanikavajo. Doživali sem bi, na primer, v svojem otroštvu zelo agresiven in potem nakaže, zakaj je šlo, in nadaljuje. Imam pravico do ostrega kritičnega odnosa do agresivnih zablod, kolikor je ostrina moje kritike avtokritična v tem smislu, da razkrinkavam vzroke, iz katerih sem postal dovzeten za kolektivne zablode in se tako osvobajam kolektivnih zablod. Ko kritiziram kolektivne zablode, je fair, da kritiziram tudi momente svojih preteklih dovzetnosti za kolektivne zablode, zlasti pa še tiste dovzetnosti, ki se jih še nisem osvobodil. Konec citata. In priznanje te povezave med zavzemenjem za nenasilje in temi sadističnimi impulzi za nikakor ni argument proti nenasilju, ampak nasprotno. Detelje je bil prepričan, da mu ravno to, da pri sebi poznati impulze, daje ravno šele pravico do toliko radikalnejše kritike nasilja. In spet drugje, v zvezi s svojim strahom, da ne bi poškodoval ali ubil živih biti, zelo jasno piše o prisilnih nevrozah, da so to njegove prisilne nevroze, ampak obenem ga to ne odvezuje od odgovornosti do spoznanj, ki so se mu odprla v teh stanjih. Detela je ravno hotel prevzeti polno etično odgovornost za ta mejna stanja eksistence. Ne? Ker na vse zadnje se v mejnih stanjih eksistence se v mori dogajajo. Ne? In detela je hotel prevzeti tudi polno etično odgovornost to za svoje sanje. O tem je pisal, ko je pisal o slikarstvu, o Kapusovi sliki eni, ne, kriterij san, mislim, da prav o tem piše zelo, zelo tak radikalen odlomk. In ravno za to gre. Nobeno stanje ne zmanjša odgovornosti. Za vsako stanje je ravno treba poskušati prevzeti polno odgovornost. In njegova soočanja z biti iz tujih svetov so morala biti tudi soočanja z lastnimi brezni in blodnami. In samo tako je lahko prenesel znamenja v človeških glasovih, ki so označevala zavest o njegovi prisotnosti v njihovem svetu. Skratka, če to, za kar je šlo Juretu Detelji, spet povežemo z utopijo, gre za tisto, kar sem nedavno v tekstu, objavljenem v zborniku o utopijah, ki je šel pri studijah Humanitatis, poskušal imenovati utopija vzdržanja. Ne gre za to, kako bi svet reducirali na nekaj, kar mi vzdržimo, ampak za to, kako doseči transformacijo sebe, ki bo vzdržala neko neznosno intenzivnost, neko eksplozijo. Ta transformacija je vse čas občutena pri Detelji zelo, zelo telesno. Detelje se je veliko ukvarjal s fenomenom magije in je njeno področje delovanja videl umeščeno ravno v razmeru med dušo in telesom. Hotel je demistificirati magijo z intervencijo v to razmerje. In ob tem v pesmi Poizkus dešifriranja pojava, ki ga imenujemo čarovnija, govori o povezavi med transformacijami duš in teles in o tem, kako vsako utelešeno bitje neprenehoma gradi in spreminja podobo svojega telesa. Skratka, to vzdržanje se v nekem smislu spet poveže s tisto vizijo, ki ima Dante, ko napiše verza o poveličanem rajskem telesu. Che gli organi del corpo saranno forti a tutto ciò che potrà deletarne. Da bodo organi telesa močni, da bi vzdržali vse to, kar jih lahko razveseljuje. In Detelje, mislim, da Tomaž Akvinski reče
reče ta dva verza v raju. Ne? Tomaš Akvinski se je po smrti zelo spremenil, že tik pred smrtjo se je dosti spremenil, primer tak pravniški jezik, aristotelovski, tako naprej. Potem je pa naenkrat dobil vizijo, da je vse, kar pisal, prazna slama in tako naprej. In potem po smrti prek Danteja govoril zelo še drugačne stvari. In Detele je v zvezi s to posebno transformacijo čutnega razvil zastavke za svoje teorije o nečem, kar je imenoval transcendentalna senzualnost. Tu izrazito spet ne gre za zvajanje sveta na obstoječe meje vzdržanja, ampak za širjenje moči vzdržanja v percepciji, ki človeka prenese onkraj njega samega. Kot je zapisal v enem zapisu proti koncu 70-ih let, citiram, transcendentalna senzualnost temelji na zavesti o nezadostnosti telesa subjekta kot monade, glede na željo po percipiranju. Tu mislim na telo kot v nekem smislu, v nekem trenutku navzoče stanje odprtosti čutov. Telo kot v nekem trenutku navzoče stanje odprtosti čutov. Transcendentalna senzualnost je glede na navzoče stanje odprtosti čutov avantura dojemanja oziroma opažanja oziroma percipiranja, potovanje med monadami, širjenje čutov, osvobajanje. Detele je to komunikacijo povezoval z odprtostjo za sporočila biti iz tujih svetov in obenem s tem, da zaznavajoče bitje v zavesti sporočila, ki segajo onkraj ne same inkarnacije, mogoče to že kot misticizem komu zveni, ampak Detele je hotel v tem videti nekaj eminentno političnega. To, kar je imenoval transcendentalna senzualnost, je zavestno postavil tudi kontekst na vse zadnje benjaminovske problematike estetizacije politike in politizacije estetike, ker smo ravno v umetnostnem muzeju, naj predem preberem še nekaj verzov iz zapuščine, sklenem s par besedami o tem, sicer sem o tej problematiki posvetil eno celo razpravico, ki bo v likovnih besedah vsak hip objavljena. Skratka, Detela nikakor ni pristajal na tisto razumevanje pojma politizacija, ki je pogosto tudi v sodobnih umetnostnih praksah, kadar je politizacija estetike pomenovana kot nekakšna zamenjava estetike s politiko, da gremo nekak ven iz območja estetskega in gremo v imenu politizacije estetike v bistvu čisto neko aktivizem politiko samo. Za Detela politizacija estetike ne more biti namreč v izognitvi čutnemu, ampak v prepoznavanju sporočilu tistem, kar estetizacija fiksira kot čutni blesk. Ne zanikati tega bleska, ampak tam, kjer je bil ta blesk viden samo kot dragocenost, prepoznati neko sporočilo. V enem zapisu iz okoli 1985, ki je objavljeno v teh orfičnih dokumentih, je napisal, umetnost kot politizacija estetike, ko se komunikacija širi, ko teži k temu, da ne bi ničesar izključila ali zavrgla, se ves materialni svet spiritualizira in oživi. Luna potok kot politična kategorija. Walter Benjamin kot začetnik te vizije, ki pa je lingvistika ni vzdržala. Če ostane samo pri ljudeh, pade v dualizem. Estetizacija politike, zatiranje komunikacije s čutnim bleskom. Če izključimo živali, rastline in materialni svet kot akterje sporočanja, pademo v dogmo, da se samo material, ki se z njim ukvarja komunikacija. To ločevanje postavlja to, kar imenujemo materijo, vlogo zatiralca komunikacij, se je v skrajni konsekvenci a priori odrečena doumljivost zlasti njenemu čutnemu blesku. Če trdimo, da v čutnem blesku materije ni ničesar, kar bi nam sporočala po sebi, potem nam ostane mistična komunikacija zatirjajoča dimenzija, ki pa je pod temi pogoji neizogibna, se čutnosti ne moremo izogniti. Skratka, to je zelo zanimivo. Detela poskuša v bistvu kot politizacijo estetike videti ravno v bistvu eno veliko posvetitev samo estetskemu, veliko v bistvu veliko obrambo te estetske dimenzije, ravno v tem, da jo pač ne zvajamo zgolj na neki instrument, ampak da poskušamo razbirati sporočilo tam, kjer naj ga ne bi bilo, kjer naj bi bil samo blesk. Ne? Detela ultimativno človeško samoutvitev prepoznal ravno v zaprtosti v zgolj človeški horizont. Njegova kritika estetizacije je prav v tem, da estetizacija zavesto estetski dimenziji reducira na zgolj človeški horizont. Estetizacija se ne zgodi za afirmacijo čutnega bleska kot takega, ampak v prepričanju, da v čutnem blesku ni mogoče razbrati nobenega sporočila, ki bi prihajalo iz prostora, ki ni vnaprej determiniran z logiko medčloveških odnosov, v kateri se ga fetišizira kot dragocetnost. Bistvo estetizacije je torej premestitev neke komponente estetskega v etimološkem smislu aesthesis v zunaj estetsko.
Zatiranje komunikacije s čustnim bleskom se najprej zgodi s tem, da je blokirano razbiranje sporočil, ki jih kot nekaj inteligibilnega vsebuje oziroma posreduje sam čutni blesk. Zdaj, tako branje Benjamina, ki v zavesti, da se čutnosti ni mogoče izogniti, preusmeri sam pojem politizacija in s tem na nov način odpira tudi problematiko estetske vzgoje, če uporabim to Schillerjevo sintagmo. Slavoj Žižek je nedavno v problemih objavil en zelo, zelo zanimiv in intriganten tekst, v katerem je to Schillerjevo koncepcijo estetske vzgoje opredelil za rojstvo fašizma iz duha estetike, ker naj bi predpostavljalo estetizacijo politike. In jaz sem pač en tak velik ljubitelj Schillerja in me je to totalno seveda razburlo in notranje vznemirlo, nisem mogel spati in je bilo pravzaprav glavni povod, da sem se lotil pisanja omenjenega eseja za likovne besede. In tam sem poskušal ravno prek Detelovega branja Benjamina pokazati, da nam pravzaprav samo estetska vzgoja v smislu neke transcendentalne senzualnosti sploh lahko prepreči sprevračanje politizacije estetike v estetizacijo politike, ampak to je že druga tema, ki je pa nedvomno dan zelo aktualna in lahko marsikaj odpre. Zdaj, te moje preliminarije so bile, koliko je pa ura, ima kdo uro? A se to pa ni tako hodo, glih tako, kot je bilo mišljeno, so bile, ja, glih prav, skratka, bi ob koncu tega predavanja bi prebral še 11 kratkih neobjavljenih pesmi iz zapuščine Detelove. Mogoče sem tole še prej nesel. Prva je iz leta 72. Taka. Ja. Povožen zajec na asfaltu, vržen kot znamenje. Ušesa in smrček nespremenjena. Namenjeno pogledu in tipu, jezik kot krč za enkrat prekinjene muke, ustvarjanja trenutkov izniča. Kje je misel, ki bi lahko priznala čutom nadaljevanje namena? In sem jaz tisti, ki bi mogel čutom namen odreči. Možgani brez oblike, le kot barva s krpicami beline, kot mrena krog telesa, krog zemlje za večerno rdečino sonca, za mreno onstran očesa. Madež na ploskvi asfalta, dolgi 16.000 metrov, široki 8 metrov. Zdaj na pesem iz leta 75. Nočem govoriti o svojem rodu, ker mislim na grozo spočetja, in nočem govoriti o grozi spočetja, ker se je ne spominjam. Kdo govori o krvi, ki lije skozi oboke, kdo je v prostoru zunaj, da vidi te oboke. Bele fluidne forme, ki jih kri naplavlja, ležejo med stvari v pojmovno povezavo. A kje je kaka beseda brez obljube pomoči, ki razblini razlike predmeta do predmeta? Čemu razbitje telesa, da se v stvari razširi? Čemu razbitje stvari, da se v telo spremenijo, ko tu spoznavam moč, navzočo v vsaki besedi, ko se moč destrukcije onemogoči s tem, da je imenovana? V krvi ni odhoda, krije simbol prestopa, razviden samo takrat, ko druge stvari pokriva. Čemu vizija telesa, kakor da um prerašča z močjo, ki ni dana telesu v obljubo, temveč umo? In če ni ničesar, čemur bi mogli odreči obljubo, nečutnosti živali, dementnosti, ki jo ljubim, niti telesu vzpostavljenemu v razliko do razuma, so vendar vse to razlike, ki jih um vzpostavlja. Še ena pesem iz takrat. Pod električno lučjo truplo odplavlja po svetu. Gnilo meso in zažrta kri. Strup je vizija lesa, strohnelega v ustih jelena z rogovi med listjem, gladina. In potem sledijo pesmi, ki so iz 80-ih let. Za hip se v pogledu na vzvezdje ustavi vrtenje živalskega očesa.
Spomin mi trga mreže in mit, da se usvobodi v prostor, kjer ni senc in besed, le jabla na cveti. Čutim, da se mi vsak njen cvet na dnu oči iskri, ker so ga vsi, ki jih sluteč, že ljubim gledali. Nogometna tekma z odsekano glavo slovenskega pesnika. Štirje napeti revolveri v štirih desnicah, tik nad lobanjo spečega anarhista. Mogoče bo moja odsekana glava padla na zemlji iz zraka nekje na Norveškem, od trupla več 100 kilometrov oddaljena. Čudežno daleč od trupla, več 100 kilometrov. Gams nad snežiščem, misliš tudi ti na toliko drugih večerov. Tisto ni kit glavač, ampak senca so pare nad morjem. Nikoli ni človek ustvaril miline. Grlo se stisne in prsi vzdrhtijo v slovesu. Milina. Izginja v tujstvo, odkoder ne bo več poslancev, le nedoumljiva drama stvarjenja med vodo, svetlobo in zrakom. Še zadnja, ki je bila napisana v zadnjih dneh leta 90 ali pa začetek 91. Vse minulo razkazano, kot da se bo oko ranilo od vsega, kar mora še videti. Hvala.